Živjo, jaz te javci, Matej tukaj, javljam se vam iz Rio de Janeiro, kamor sem prišel s svojo ekipo in kjer snemamo dokumentarc o kulturi gibanja. Tukaj bomo 10 dni cirka in potem še en teden v Boliviji. Z vami sem pa želel deliti danes na svete o pripravi za na pot, kako pakirati in to sicer bolj minimalistično, da ne noste okoli 3, 4, 5 kufrov in da dejansko prijete iz A do B maksimalno spočiti in da potem maksimalno izkoristite čas, ki ga imate na ciljni destinaciji. Zdaj, mislim, da je zelo pomembno, da začnem s samim letom oziroma pripravo za nalet, kjer lahko veliko zgubite ali pa pridobite. Ne? Se pravi, tukaj je lahko velika razlika med tem, ali prijete na ciljno destinacijo, čist zmatrani, zmačkani in se potem še 2, 3, 4 dni lovite, da ujamete časovno cono, da se pravate na klimo in tako naprej. Jaz imam par ritualov, ki jih uporabim in pa tudi pripomočkov na avionu, ki mi pomagajo, da prijem na ciljno destinacijo spočit, da dejansko takoj lahko ujamem ritem in pa čim bolj izkoristim svoj čas. Tako da bom zdaj dejansko delil malo intime z vami, kaj imam v torbi, ruzakih in tako naprej. Prva stvar, polštarček za okol vratu. To mi res pomaga, da se na avionu maksimalno spočijem, da se lahko, da dejansko lahko zaspim. Bistvenega pomena, to je nekaj, kar lahko kupite vsaki štacunci na letališčih ali pa v kakšni potovalni trgovini. Druga stvar, zelo, mislim, nezanemarljiva zadeva, so slušalke. Sigurno ste bili kdaj na avionu, ko se vam sosed ali pa sosedje derajo tam na uho kakšni mehni otroc, če imate mehne otroke, se upravičujem, sem se veste, kako to je. Zelo pomembno, da si lahko v bistvu omejite, ne, se pravi ta zvok, ki prihaja iz kabine in okolice. Ne. Jaz moram reči, da uporabljam tele Bose-ove slušalke, ki čist izničijo v bistvu zunani hrup in pa zvok in mi tudi pomaga pri spanju, zato ker si naštimam ambientalno muziko, kakšno klasično muziko, mogoče komu od vas všeč kaj druzga, ampak to dam gor in dejansko ne slišim nobenega. Zaspim in sem res pol spočit. Potem, tretja stvar je nekaj udobnega. Jaz imam rad en topo flis gor na avionu, čist zaradi tega, ker je doskrat klima nabita do konca, ne, in se lahko dejansko na avionu orang prehladiš, pa še dobro imeti eno kapuco, da daš čez glavo, če hočeš še dodatno omejiti v bistvu kakšne motnje zunanjega okolja. Potem še nekaj, ki vas bo mogoče dekleta zelo zanimal, je toaletna torbica, to imam jaz vedno sabo, nikoli ne čekiram stvari na avionu, zato ker imam rad stvari takoj pri sebi, da se lahko takoj odpravim na razne aktivnosti pa avanturce. To je sploh ena izmed najbolj intimnih zadev ponavad, ampak evo, delil z vami, se pravi, toaletna torbica nekako pripravljena že vnaprej s telimi vrečkami, da se ne rabam muditi na varnostnem pregledu tam, ne, se pravi, da so tele flaškice oziroma paste, karkoli že imate, pod 100 ml, ne, in da nimate težave tam na pregledu. Ne. Tole gre čisto enostavno noter in tudi imam dejansko skozi pri sebi, da tudi, ko pridem na ciljno destinacijo, vzamem ven, se malo umijem in sem že pripravljen, sem svež za naprej, za na pot. Naslednja stvar, poleg laptopa, ki je recimo skozi zraven za kakšne filme in tako naprej, je tale zadeva, se pravi, v bistvu eno pokrivalo, maska za čez oči. Načeloma zdaj dobite skoraj pri vsaki letalski družbi, vam bojo že dali na avionu samem. Ne. Sam jaz imam rad tole sabo čist za vsak slučaj, tako da si pač omejim kakšnekoli svetlobo, tudi če ne zatemnijo slučajno kabine, ne, je to še dodatni in pa mogoče zadnji tale element, da boste se lahko dobro spočili pa spali. Zdaj vem, da nekateri zelo težko zaspijo na avionu, ampak če imate te elemente pripravljene že prej, je toliko bolj lahko zaspati oziroma se spočiti na avionu, da se mi boste zahvalili za tole siguren. In to je pač prvi del opremce. Drugi del bom pokazal poleg flaške, kjer imamo vodo s sabo, ne, da smo ustrezno hidrirani za na pot.
je pač ta glavni del prtljage. Bom kar delil z vami celo vsebino, pa še nekaj glede same torbe. Jaz imam zelo rad hibridne torbe, se pravi eno mešanco med ruzakom in pa torbo, ki jo lahko primete v roko. Čist zaradi tega, da enostavno, hitro gremo skozi carino, da ne rabimo prevzeti, se pravi, prtljago na ciljni destinaciji, s tem prišparamo lahko tudi do več ur, se veste, kako je, velikrat se je že zgodilo, da je komu kaj zmanjkalo, da so komu zgubili prtljago in potem ste kar naenkrat za več dni mrzli, bom tako rekel. Ne bom delal kakšne pretirane reklame, ampak jaz rad uporabljam zadnje cajte Osprejove, tele ruzake oziroma torbe, potovalne, ki so zelo praktične. No. Bom potem pokazal, kako tale pride, v bistvu je res ten hibrid, pa v bistvu ima samo ene par telih žepkov. Se pravi, prvi tale prostor, v bistvu namenjen laptopu, kakšnikoli majici oziroma oblačilu, ki ga rabite pri roki, mejhen žepek za vse elektronske naprave oziroma tele razne adapterje pa napajalnike, ki vemo, da nam zavzamejo veliko prostora. To je dobro imeti v enem posebnem žepku, zato da imate to vedno pri rok, če vam zmanjka pol kar naenkrat baterije. Ne? Zdaj ta glavni del. Super, tako lepo, jaz imam rad tudi en dodaten prostor, kjer dam kakšne stvari, recimo, ki so umazane, se pravi, kakšno umazano perilo, da je to ločeno. In pa vmes vedno nosim sabo še dodatno vrečo, v bistvu iz enega tazga blaga, za umazano perilo, da to ne pride v stik, še posebej zato, ker imam načeloma stvar v istem prostoru. Zdaj, verjamem, da vi ne boste rabil še kimono sabo nositi, ki ga imam jaz sabo zaradi dokumentarca samega, ki snemamo tudi razne jiu-jitsu treninge. Potem tukaj v glavnem delu torbe imam pa spravljena vsa oblačila, v bistvu takole nekako jih zrolam, da zavzamejo čim manj prostora. Ne? In dejansko tako lahko spravim noter maksimalno število stvari. Tukaj imam za tokratno pot, ki bo trajala 18 dni, ene troje kratkih hlač, dvoje dolge hlače, ene mal bolj komod, pa mogoče mal bolj fancy, no, tako tudi za kakšen izhod ven, v kakšen klub, na kakšno večerjo, eno srajco. Zelo rad imam tele materijale, ki se raztegnajo, se pravi, da ni glih tist navaden bombaž, ki je zelo v bistvu ne samo težji uprat, ampak veliko bolj več prostora zavzame, veliko dalj časa rab, da se posuši. Tako da, kakšnakoli tale sintetična vlakna bojo zelo koristila potovanju. Ene superge, športne, ker smo zelo aktivni na te poti, imam jaz rad nekaj, ki je v bistvu udobnega, fleksibilnega, v katerih lahko laufam ali pa tudi grem recimo ven. Dodatno potem vzamem vedno eno izmed telih vrečkic, ki se odprejo in kjer imam v bistvu nekakšne esencialne stvari, mogoče za par dni, sem se pravi par nogavic, nekaj spodnjega perila, par majic, da imam to lahko pri roki vedno, ko se odločim, se pravi, da na hitro ven vzamem, pa imam to pri roki, da ne rabim vedno mešati stvari. To lahko potem dejansko zelo enostavno spravim. Ena stvari, ki nimam tokrat s sabo in bi jo priporočil sem, je mogoče brisača iz mikrovlaken. Se pravi, nekaj najhujšega je nositi s sabo brisače na pot. Ne, že zaradi tega, ker jih ponovadi dobimo v hotelu ali pa tudi v teh raznih Airbnb-jih, ki so zdaj zelo popularni. Ampak če ste že pač nekje v naravi ali pa da greste nekam za več dni, ker ne boste imeli dostopa do brisače, se mi zdi velika škoda prostora, če eno veliko oziroma tole navadno bombažno brisačo sabo noste, pač pa je bolj vzeti eno zadevo, ki iz teh mikrovlaken se zelo hitro posuši, samo obestojo čez en stol ali pa kakorkoli in se bo v roku parih ur največ ali pa to tako že v roku ene ure posušila. Tako, rekel sem, da bom
delil še malo glede tele torbe, zakaj imam tokrat tole, ker se spremeni iz nahrbnika v torbo, se pravi, tlele, ki sem prišel dol z letala, sem jo sem zagrabil za ročko in odnesel. Potem se pa to lahko zelo hitro spremeni tudi v nahrbnik, ne. Potegnem ven tele naramence in v bistvu sem že pripravljen za napot, če gremo kam malo dlje pešačet ali pa v kakšen hrib ali pa kakorkoli. Nisem največji ljubitelj teh ruzakov, ta visokih, čist sam zaradi tega, ker je težko dostopati do stvari. Ne. Zdaj, če greste na kakšno ekskurzijo, v kakšno hribolazenje, potem se seveda zadeva spremeni. Sam če ste pa nekako v urbanem okolju, pa morate imeti malo bolj kompaktne zadeve, bolj pri roki, bi pa veliko bolj priporočil eno tako hibridno torbo, kot je tale tukaj. Še za na konc, mogoče glede obutve. Obutev je ena stvar, ki veliko prostora tudi zauzame in tukaj sem tudi zelo previden, sedaj poleg teh super, ki sem jih pokazal prej, imam rad na nogi vedno nekaj, ki je zelo fleksibilnega, lahkega, ki se lahko na koncu tudi stisne in zelo na hiter sprav v torbo, na hrbnik, kamarkol. Pa še posebej, ki smo v kraju, kjer je topla klima, je to nekaj tazga, ki je zelo priročno. Ne. To lahko noste z nogavicami ali pa brez, zelo hiter se posprav in nam veliko bolj omogoča lažje sprehajanje okoli. Upam, da ste uživali v tem kratkem vlogu, upam, da ste dobili kakšne koristne informacije. Spremljite me in pa mojo ekipo na telem potovanju in pa na poti, ki smo si zadali cilj, da dokumentiramo kulturo gibanja v Riju. Na Instagramu pod STA Travel in pa tudi moj lasten Instagram Hočo Drviš, H-O-C-H-O, Dervis, lahko spremljate, kaj vse delamo tukaj in pa vidimo se kmalu z novo epizodo.